štempelj, je danes vreden tam nekje okrog 200 tisoč evrov. Ne, se pravi, tukaj nastopijo znameniti problemi med vrednostjo in ceno. Nekaj stane toliko, je pa vprašanje, koliko je vredno. Abstrakcija u
akciji. Kapital je abstrakcija u akciji. Kapital je abstrakcija u akciji. Kapital je abstrakcija u akciji. Radijska, umjetniško-teorijska, eksperimentalna matura, radija, študija.